starši, babice in dedki, tete in strici, lepo pozdravljeni na naši območni reviji otroških pevskih zborov, ki smo jo poimenovali Pesem pomladi. Na to revijo pa seveda k prijavi povabimo vse delujoče otroške pevske zbore, ki delujejo na področju novomeške območne izpostave Javnega sklada za kulturne dejavnosti. Naše poslanstvo je, da bo v spredje in na velike odre čim večkrat in čim bolj celovito predstavimo in na ogled postavimo ljubiteljsko kulturno ustvarjanje otrok, mladine in odraslih. Tudi ustvarjalnost otrok, mladih in starejših ljubiteljskih ustvarjalcev si to nedvomno zasluži. Skupaj z zborovodji si želimo, da bi kar največ zborov imelo priložnost izkusiti nastop, na primer na velikem odru Kulturnega centra Janeza Trdine, torej izven prostora svoje šole in izven svoje krajevne skupnosti. Na naš razpis se je letos prijavilo nekoliko manj zbor kot pretekla leta, nekaj manj zborov kot pretekla leta, skupaj 11. Štirje otroški zbori se nam bodo predstavili danes, čez teden dni v Kulturnem centru Primoža Trubarja v Šentjerneju, pa ostalih 7. Ocenjujemo, da se bo skupaj letos na 6 pevskih revijah, torej 2 otroških, 2 mladinskih, odrasli in predšolski, ki se bojo odvijale od meseca marca pa vse tja do maja, prepevalo blizu 900 pevcev. Za vtis morda povem, v celi Sloveniji prepeva nekaj več kot 64 tisoč. Naj torej danes glasno zazvenijo ubrani otroški glasovi, da bo tale pomlad vendarle nekoliko bolj korajžno vstopila v naše kraje. Tega si nedvomno sem prepričana globoko, vsi res iskreno želimo. Dovolite mi še, cenjeno občinstvo, da med nami toplo pozdravim vse ravnatelje osnovnih šol, ki so se odzvali našemu povabilu in bodo seveda za svoje pevce navijali, ter seveda našo strokovno spremljevalko, gospo Tatjano Mihelčič-Gregorčič, odlično glasbeno pedagoginjo, zborovodkinjo, sicer ravnateljico glasbene šole Trebnje. Spoštovano, dobrodošli in hvala, ker ste sprejeli. Tako kot je običaj in red pri nas, tudi letos bomo vse revije pevsko snemali, zato bi vas prosila, da ugasnete svoje telefončke in seveda na odr že vabim prve, to so najmlajši gumbki, ki prihajajo z osnovne šole Center. Otroški pevski zbor Mlajši gumbki, ki prihajajo z osnovne šole Center. V zboru so zbrani učenci prvih in drugih razredov. Vsi radi pojejo, še raje pa gledajo risanke, s katerimi jih učiteljica občasno nagradi ob zadnjih minutah pevskih vaj. Vse leto pridno vadijo in nastopajo na šolskih prireditvah, zato jih šola v zaključku popelje na nagradni izlet. Kam se bodo letos odpravili, nam še niso zaupali. Nekateri se letos prvič predstavljajo na tem velikem odru in takšnemu številu obiskovalcev, zato je med posameznimi skladbicami le spodbudno zaploskajte. Slišali pa bomo pevka Žabica Tomaža Habeta, slovensko-ljudsko Drežniška v priredbi Vilka Ukmarja in Kozlički, besedilo Ane Štefan je uglasbil Tomaž Habe, klavirska spremljava Eva Zec, zborovodkinja Jana Zorko. Thank you.
nami na odru so že pevci otroškega pevskega zbora osnovne šole Trska z imenom Čričkijo. V zboru poje 42 pevcev. Če malček pokukate med pevce, boste opazili, da v zboru prepeva zelo veliko dečkov, na kar je zelo ponosna njihova zborovodkinja in seveda celotna šola, to je nekoliko posebnost v slovenskem prostoru. Nastopajo na šolskih prireditvah in na prireditvah zunaj šole. V letošnjem šolskem letu so bili izjemno aktivni, saj so imeli do decembra preteklega leta kar 8 nastopov. Slišali bomo tri preste, avtorja Nace Duh, belokranjsko ljudsko Pastirče mlado, priredbi Matije Tomca in še ena ljudska So ptički se ženili v priredbi Andreja Tomažič Hrvatin. Glasbena spremljava Maša Šmajder, klavir, Hana Testen in Bine Judeš, kitara. Zborovodkinja Božidarja Štukelj. Počedaska. Zdravo!
prihaja iz osnovne šole Grm. Tudi letos je predstavitev zbora zapisala ena od pevk, pevka Nika Burger pravi takole. V otroškem pevskem zboru osnovne šole Grm poje 52 pevk in pevcev od 1. do 5. razreda osnovne šole. Na pevskih vajah pojemo različne pesmi, se zabavamo in pogovarjamo. Učiteljica Sonja je prijazna, saj nas spodbuja k dobremu petju, nam pove kakšno zanimivo zgodbo ali pa nam celo predvaja odlomek iz filma s pesmijo, ki se jo učimo. Poleg tega skupaj izbiramo pesmi za nastope, kar nam je nadvse všeč. Ves zbor je med sabo močno povezan in enoten, zato nam petje ne dela nobenih težav, je zapisala. Pa prisluhnimo, kaj so nam pripravili Grmčani. Belokranjsko ljudsko Igraj kolce v priredbi Gašperja Jereba, Ptice, pesem Toneta Pavčka je uglasbil Andrej Makor in Dore mi Richarda Rogersa. Pri klavirju bo zbor spremljala Alenka Bogolin, zborovodkinja Sonja Čibej. Thank you.
it easier. Listen. Niso isti pevci kot tisti prvi, to so pa starejši gubki, ki prav tako prihajajo iz osnovne šole Center. V zboru sodelujo učenci tretjih in četrtih razredov, nekateri so že pravi prekaljeni mački zborovskega petja. Lansko pomlad so se izjemno dobro izkazali na regijski reviji pevskih zborov Dolenjske, Bele krajine in Posavja in bili nagrajeni kar s tremi priznanji. Najbolj so se seveda razveselili zlatega priznanja. Želijo si obdržati uspehe lanskega leta, zato so celo šolsko leto pridno vadili. Za njimi je več šolskih in izvenšolskih nastopov. Vsako leto pa se veselijo tudi pomladnega koncerta vseh šolskih zborov, na katerem se bodo predstavili učencem šole in seveda svojim staršem. Današnjo prvo revijo otroških pevskih zborov bodo pevci osnovne šole Center sklenili z naslednjimi skladbicami. Volk obuje nove čevlje, pesem Anje Štefan je uglasbila Tadeja Bulc, Koprive Tomaža Habeta in Čuk se je oženil. Slovensko ljudsko je uglasbil Walter Lonigro. Glasbena spremljava Eva Zec, klavir in Ana Zec, violina. Zborovodkinja Jana Zorko. Oh,
običaj in red pri nas, na koncu seveda vsem zborovodjem podelimo priznanja za sodelovanje na območni reviji, tako bo tudi danes, in priznanje prejme zborovodkinja otroškega pevskega zbora osnovne šole Drska Črički Božidarja Štukelj. Priznanje prejme zborovodkinja otroškega pevskega zbora osnovne šole Grm Sonja Čibej. In seveda zborovodkinja mlajšega in starejšega otroškega pevskega zbora osnovne šole Center Jana Zorko. Korepetitorji, priznanja so pripravljena tudi za korepetitorje, tudi vseh 180 pevcev bo prejelo priznanja in posebno darilo notno zbirko, morda kaj novega za delo naprej. Spoštovani starši, obiskovalci, hvala, ker ste to torkovo popoldne bili v naši družbi. Nadejamo si sonca, če teh 180 glasov ni zaleglo, potem ne vem, kaj bo. Srečno in se vidimo morda prihodnji teden v Šentjerneju. Hvala.